Tudi evangelijska cerkev dobrega pastirja je bila povsem polna. Božič je radostna vest iz neba in sicer za človeka. Ko spoznaš, da je Božič luč, da je rojen rešenik in da je ta človek si lahko tudi ti, potem začutiš radost, veselje. Zato, ker je to res en čudovit praznik, ker se zaveram, kaj je Bog storil, ko je Bog poljubil zemljo, ko je obiskal in dal luč v to strašno temo, ker je bilo moje življenje ena sama polomija, ena sama strašna tema in ko je on vstopil v moje življenje, res lahko rečem, da je prišla luč v moje življenje. Sama tradicija ni toliko pomembna. Pomembno je tisto, kar je v srcu, se pravi, tudi sam Božič, Božični dan ni edino danes, recimo, ali pa Božični večer, ampak je to zadeva, katera se odvija vsake dan. Pastor Daniel Brkič je v svojem prazničnem nagovoru izpostavil glavno sporočilo Božiča, ljubezen in spoštovanje do sočloveka. Ampak se raje najprej obrnimo drug v drugemu, kajti Bog je tam, kjer je človek. Greh je vse, kar je proti človeku. Ljudje toliko debatirajo, kaj je greh. Greh je vse, kar je proti ljubezni. Ne smemo trditi, da ljubimo Boga, če ne ljubimo sočloveka. Praznično bogoslužje tudi tokrat ni minilo brez petja in otroške igre.